Jo, influencer Dino tukaj. Za mano je prvi teden, odkar me je Deželak pripeljal na Radio 1. Tole je influencer Dino. Živijo, Dino, dobro jutro. Ne, ne, ne. Influencer Dino, kar navadno se lepo. A ja, vse skupaj, oboje. S tremi fendi sem se takoj zaštekal in sprejeli so me v trenutku, stari. Stari, jaz ne najdem nobenega tvojega profila. Res je, v bistvu sploh nimam nobenega profila na socialnih omrežjih. Kaj pa pol delaš? To so Miha, to. Kaj delaš le? Kaj delaš le? Jaz sem prišel sem, a veš, tako, da mi ustvarimo nekaj skupaj. Tako je storilo. A ja, skupaj, zdaj smo že tle. Ja. Pomagal sem narediti Facebook in Instagram, Deželak je kliknil prvo fotko in lajki so začeli padati, stari. Prej sem šel ven in sem najdel svojo prvo gobo in objavo. Stari, ti si na travniku in je vileda. Mislim, jaz sem objavil gobo, ne morete reči, da nisem. Ne, to pa res ne. To pa res ne. Ja. Meni si to zdaj všeč, rako. Koj, prvi lajk od Audiča. Mislim, ne zares. On mi bo začel slediti še le pa 30 tisoč followerih, ampak se trudim, najdu sem svojo nišo. Nisem zasledil še nikogar, ki je bil influencer za drva, ki so mimo grede dvakrat dražje kot lani. Aha, to pa res. Ja. Da vidimo, ja. Kaj si objavil. Ti pa še en na travniku, stari. Ja, to sva jaz pa moj prijatelj Nejc, ki mi meče polena pod noge. Oh my god. In spodi je zapis. O, še zapis je. Ja, pri teh cenah drv se splača imeti nekoga, ki ti meče polena pod noge. Wow. No, z Nejcem sva kakšen polen mal preveč vrgla in naslednji dan mi ni znesel. Včeraj je tretji dan, zamudil službo, ja. Sledi kazen, ta je, da mora vsak dan pojesti tist, kar mu prinesemo za zajtrk. Ja, in če je Dino povedal, da ima pač rad kostanje. Najboljši kostan v Ljubljani iščemo in smo pr... kje točno smo? Preširno. Preširno trg. Klele je najboljši kostan z mojo kodo, Dino10, imate tudi popust tle. Se celo zmenimo za en easy popust. Ne, nisem še tež. Tako da danes bo dobo kostanje, ampak malo drugače. V easy vode, v easy si vzemite z banano, to je cukr. Six pack še vedno more biti, zato ker smo šli v easy z banano, gremo lahko še manj sladkim grehom. Greh imaš vedno lahko, tole bo lezeti. Lezeti to. To bi je... morate verjeti, no. To so okusi jeseni. Mislim, zgleda dobro, no. Tako da definitivno bomo to probal. Ni se najbolj zblendal, zato ker ni se najbolj zblendal, ampak definitivno probite ta recept. Naslednji dan sem pa dobil jajčka. Ne tako, kakor sem jih hotel. Pol je bilo kuhanih, pol je bilo pa srovih. In da sem ugotovil, kjero je kjero, sem mogel uporabiti glavo. In kdo ima najboljšo glavo v studiju? Deželak, valjda, ne. A se zdi, Deželak? Ja, dober feeling imam. Četrto kuhan ga už pojedo, to je to. 3-4. Da vidiš, vidiš! Jana, brat, tebi je pa ta. Ja. Ok. Ne, no! Ampak zato, ker hočem, jaz hočem prijeti sem, to sem že podaril. Mislim, da mora Deni še engaj. Ti boš res sit dan zle. A ja, okej. Okay. Če ta kuhan, lej, mislim, ni šal. Se Deni zdaj gre več. Dino. Ajde. Da. Pretiral. To je bil moj prvi teden. Zamudil sem sam enkrat, ker je za me dosežek. Dejte lajkat, subscribat, šerat, kisat, lovat, vse te stvari, da bom jaz zraven še drug teden. Če ne prijem do 2 čuka na Instagramu, so rekli, ne sploh ne hodam. Tako da dej followajte folk.